vprašal si me, kaj je slovenščina, nima grdih besed. Zakaj sprašuješ? Zato je rekel, ker si v vseh teh letih nisva izrekla niti ene grde besede. Tudi osebni. Vem, kako si bil srečen, ko sta se ti v zrelih letih rodila sinova Fran in Davor in srečen, ko sta se poročila, sonce življenja zaide, se prižgajo zvezde spominov in ti so večni. Za vse nas, ki smo te imeli radi in te nikoli ne bomo pozabili.